Zasedba Fantov s Praprotna se je skozi leta menjala. Prvo nenačrtovano smer delovanja zasedbe je prekinila prometna nesreča Jožeta Šifrarja in od enega najbolj žalostnih obdobij ansambla Lojzeta Slaka letos mineva natanko 50 let. Njegovo mesto je čez čas prevzel Franci Rebernik in ansambl je nadaljeval svojo pot, kasneje še nekaj spremembami v zasedbu. Fantje so v tistem obdobju celo razmišljali, da bi skupno pot končali. Očitno pa sta bili ljubezen do glasbe in povezanost močnejši. Še danes prizna ustanovni član in vodja pevske skupine Fantje s Praprotna Andrej Bergant. S prepoznavnim prvim tenorjem in veliko mero empatije do občinstva je poslušalcem približal marsikatero Slakovo uspešnico in skupaj s Fantji ohranjal izročilo slovenskih ljudskih pesmi. Za ansambl Lojzeta Slaka in pevski kvartet je napisal tudi nekaj besedil in melodij. Na Veselicah je skrbel za povezovalni program in komunikacijo z občinstvom. Tega je vešč in verjamem, da ob ganljivem dogodku danes še posebej s ponosom stopa pred nas. Spoštovane dame in gospodje, Andrej Bergant. Spoštovane, spoštovani. Fantje s Praprotna smo glasbeno zgodbo začeli peti skupaj z našim pevovodjem Francem Potočnikom pred 68 leti. Poslušali so nas že po Radiu Ljubljana, naredili pa smo že tudi prve posnetke ljudskih in avtorskih vokalnih pesmi. Letos pa mineva prav 60 let, odkar je Fantje s Praprotna Lojze Slak povabil k sodelovanju. Nastal je ansambel, ki je že v prvih 10 letih dosegel vrh kakovosti in popularnosti doma in po svetu. Zato so si ti fantje iz takratnega obdobja, Andrej Bergant, Jože Šifrar, Janez Habjan, Janez Kalan in Janez Dolenc, še kako zaslužili upodobitev na tem spominskem obeležju. Hvala in slava njihovemu spominu. Zaslužen in pomemben za nadaljnje uspešno delo Fantov s Praprotna v ansamblu Lojzeta Slaka je Franci Rebernik, ki je s čudovitim glasom in ljubeznijo do popularne glasbe obogatil zabavni program ansambla. Pomembno vlogo je imel Tone Štritov, ki je poleg igranja tudi prepeval. Oba sta ostala zvesta Fantom s Praprotna do zadnjega diha. Hvala in slava njima. Po letu 2014 sta ju občasno zamenjevala Matija Slak in Janez Triler, dokončno pa Igor Podpečan in Matej Mastnak. V tem sestavu smo se dobro ujeli in kar nadaljevali delo Fantov s Praprotna. Leta 2019 pa nas je žal zapustil še Janez Dolenc. Globoko hvaležnost občutim in se v svojem imenu in v imenu preminulih fantov želim zahvaliti vsem, ki so idejno in finančno prispevali k postavitvi tega spominskega obeležja. Zahvala Franciju Smrekarju za dobro utemeljeno pobudo za postavitev obeležja, ki jo je naslovil na občini Škofja Loka in Železniki. Zahvalo županoma obeh občin, gospodu Tinetu Radinji in gospodu Marku Gaserju, ki sta pobudo sprejela in jo dala v potrditev svojim občinskim svetom. Tudi njim hvala za potrditev. Hvala lepa gospodu Janezu Habjanu in gospe Damjani Peterner,
za organizacijo dogodka. Zahvaljujem se gospodu župniku že vnaprej, gospodu Damjanu Proštu, za podelitev blagoslova temu spominskemu obeležju. Hvala gospodu Matiju Roglju in njegovi ekipi za izdelavo spominske plošče. Na koncu pa velika zahvala vam, dragi obiskovalci, ljubitelji slapove glasbe in lepega petja. Brez vaše zvestobe in spoštovanja do slovenske glasbe tudi te proslave ne bi bilo. Pesmi posnete na vseh vrstah glasbenih nosilcev bodo ostali bodočim rodovom. Prav tako bo ostal spomin na mlade fante s Praprotna, vklesane v granitno ploščo, pritrjeno na steno hiše stare okrog 150 let. Tukaj smo se mladi fantje s Praprotna radi zbirali in prepevali od vsega začetka. Razveseljevali smo priložnostne poslušalce v tedanji gostilni Kazina in že tedaj občutili sladkosti aplauza, ki nas je spremljal vse do današnjih dni. Hvala vam! Hvala tudi mojim prijateljem, pevcem iz ansambla Glas, ki nas tako lepo oponašajo in nadaljujejo in postavljajo lestvice kvalitete vsem drugim ansamblom. Hvala. Izklesanih 5 podob fantov s Praprotna bo danes dalje spomin in izraz zahvale, ki bo mimoidočim prijazen opomnik na desetletja delovanja izjemne zasedbe. Prosim župana Marka Gaserja, podžupana Roberta Straha, župana Železnikov, podžupana Škofje Loke ter gospoda Andreja Berganta in gospo Ivanko Slak, soprogo Lojzeta Slaka, da se približajo spominski plošči. Župana in podžupana prosim, da slovesno prerežeta trak, Andreja Berganta in Ivanko Slak pa, da ploščo odkrijeta. Zatem prosim še župnika, župnije Sevca, gospoda Damjana Prošta, da spominsko obeležje tudi blagoslovi. A vas lahko prosim, da ste tukaj nazaj, da se ploščali? Vsak na svojo stran. Vsak dva na to stran, dva na to stran. Ne, gospa pete na uno stran. Tole, ja. Še malo. Super, super, odlično. Zdaj pa še poglejte. Pa še nas, gospa. Sem pogledati tole. Da se ne boš vrnila
Kedy sozno je oko, tudi meni je hudo. Ali nekaj mi povi, kjer življenje svoja pota, da ljubiti te ne smem, to že dolgo, dolgo vem. Ko bi le hodila, mi pa bi se vzela, spet bi rada se imela, večno bi pomlad cvetila. Ti pa me odklanjaš, le o bogatstvu sanjaš, za denar dobi se vse, le ljubezni ne. Tiho leti hvala, saj ja vem, kaj je bilo, vendar prav lično lepo. Ko odhajaš svojo pot, pridi z mano boš ostala, spomni, kdaj se še nami, pa čeprav kjerkoli živim. Ko bi le hodila, mi pa bi se vzela, spet bi rada se imela, večno bi pomlad cvetila. Ti pa me odklanjaš, le o bogatstvu sanjaš, za denar dobi se vse, le ljubezni ne. Dobi se vse, le ljubezni ne. Kaj imajo fantje s Praprotna ali kar preprosto slaki, kot smo večkrat rekli, veliko oboževalcev povsod, še danes, ne le doma, tudi po svetu, ampak danes je z nami ena posebna gospa, tu je gospa Slavica Mislej, ki bi rada ob sklepnem dejanju namenila še nekaj besed in eno skromno malenkost današnjemu gostitelju. Izvolite. Lepo pozdravljeni. Vesela in srečna sem, da sem danes lahko del tega praznovanja. Gospod Berkant, za vse vaše delo, za vse vaše melodije, to imajo tako ceno, da ni zlata na svetu tako dragocenega, kot so vaše melodije in vaše pesmi. Ostanite še dolgo zdravi, zdravi. Hvala vam. Spoštovana gospa Slavica, tolikokrat sem se že srečala, tako globokega spoštovanja, kot ga vi izkazujete do mene, nisem pogosto deležen. Hvala lepa za tole čudovito cvetje in še večja hvala za pošiljko kraških tekočih dobrot. Gospa Slavica je poskrbela, da se boste lahko lepo imeli in pokusili, kaj je dobro vino. Zato verjetno v kratkem gremo v spodnji dom zasedanja.
Sej veliko k temu nocoj ni več treba dodajati, spodnji dom zasedanja, tam nas čaka tudi catering, nekaj pogostitve, vse skupaj vas prijazno vabim tja in kot so sporočili, ko boste dobili v roke kozarec, bo vaš cel večer, zato se ga le držite, predvsem pa uživajte v dobri družbi. Še naprej, glasba seveda nas bo spremljala tudi v nadaljevanju večera, gospod Andrej Bergant. Jaz mislim, da bo to ena čisto prava Slakova veselica, taka kot je bila včasih. A smo za? No, potem pa še en aplavz za vse, ki so pripravili tale nocojšnji večer, za vse, ki ga bodo nadaljevali, za vse vas, ki ste se danes prišli pokloniti fantom s Praprotna. Njihovi glasovi bodo vedno med nami in so vzor vsem generacijam, ki še prihajajo. Ob tem, ko bomo tole glasbo poslušali tule na tem priložnostnem odru, posebej za to današnjo slovesnost, pa se bodo med nami še izrisali portreti Janeza Dolenca, Janeza Habjana, Janeza Kalana, uživo pa je z nami Andrej Bergant, kateremu pa bomo, verjamem, da z veseljem segli v dlani in pokramjali z njim, saj nam je to v izredno veselje in posebej veliko čast. Hvala, ker nas gostite, lep večer še naprej in vse dobro. Sklepno dejanje tegale uradnega dela pa zdajle pripada še dvema odličnima glasbenikoma in sicer se nam bosta pridružila Brane in Matej Mešl. Pravijo, da se znata z izvedbo še kako približati glasu Jožeta Šifrerja, zato lahko rečemo, da je to prav posebna poslastica za zaključek našega skupnega druženja.